knjižnicami imam od vedno zelo dober odnos. Tudi danes sem še vedno član knjižnice, daje nek občutek varnosti, umirjenosti in zelo rada prihajam v takšne prostore, posebej takšne, kot je ta, v katerem smo danes. Kaj smo danes videli zelo pomembno in se razlikuje od tistega, kar poznam iz svoje mladosti, je, da je danes knjižnica postala več kot samo prostor za izmenjavo knjig, postala je prostor, kjer se ljudje srečujejo, združujejo, učijo in seveda sklepajo tudi nova poznanstva. Knjižnice so tudi promotor nekih novih tehnologij, novega znanja, ki ga prenašajo ljudem. Ravno ta povezovalna vloga knjižnic, kjer je postala nek socialni prostor, kjer se lahko tudi tisti, ki sicer nimajo priložnosti v življenju, najdejo, jaz mislim, da daje knjižnicam res zelo velik pomen, ki ga prepoznavamo tudi v evropski politiki na ravni Bruslja. Seveda v Evropi veliko govorimo o novih vlaganjih, o novih investicijah, kako bomo spodbudili gospodarsko rast. Ampak vedno, kadar govorimo o novih investicijah, moramo imeti pred očmi nekaj. Ne gre samo za investicije v zgradbe, v beton, seveda so pomembnejše investicije v ljudi. Je nekaj, kar lahko spodbujajo tudi knjižnice.